V tej nalogi moramo pokazati, da je funkcija f od x je x kvadrat minus 3 soda. No in tukaj na desni strani imamo zapisana pravila, ki smo jih spoznali prej. Dajmo prepisati funkcijo. Se pravi, imamo funkcijo f od x je x na kvadrat minus 3. No in če je funkcija soda, bomo to ugotovili tako, da bomo vstavili nek negativen x. Zapisali bomo f od minus x je. To pomeni, da vsak x zamenjam z negativnim x-om. Tukaj na mestu, kjer je zdaj x, sem dal tole. Na kvadrat minus 3. Če dam tole na kvadrat, vemo, da karkoli negativnega na kvadrat bo vedno pozitivno. Se pravi, dobimo x na kvadrat minus 3. Se pravi, to je funkcija, če vanjo vstavim negativen x. Kaj lahko vidim? Da je x kvadrat minus 3 enako x kvadrat minus 3. F od x je enako f minus x. Torej, ta funkcija drži, ta funkcija, mislim, drži, tole je res, funkcija je res soda.